dan, lepo pozdravljeni. Kot napovedano, vas vsak dan obveščamo o aktualnem dogajanju v zvezi s koronavirusom. Dve sogovorniki gotovo že dobro poznate, državno sekretarko na Ministrstvu za zdravje in direktorico Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Zraven pa je tudi gospod Darko Čander, ki je vodja pristojnega oddelka za področje nujne medicinske pomoči. No, najprej bi prosila direktorico NIJZ za prerez aktualnega stanja. Dobar dan želim. Torej, v Sloveniji smo do danes opravili 785 brisov in do danes imamo potrjenih 12 primerov. Zaradi ugotavljanja kontaktov in pa ugotavljanja resnosti epidemiološke situacije naši epidemiologi praktično vse povsod po Sloveniji delajo noč in dan. Od včeraj na danes je potekala intenzivna preiskava primera pozitivnega zdravnika iz zdravstvenega doma Metlika. Namreč prejeli smo podatek, da je bilo med njim stiku 6 zdravstvenih delavcev, ki imajo neke bolezenske znake. Zato nam je bilo izjemno pomembno, da izvemo, ali so tudi ti zdravstveni delavci okuženi z virusom COVID-19. Pred kratkim smo prejeli rezultate vseh teh 6 in so negativni. Kar pomeni, da ne glede na to, da je zdravnik z njimi bil v dokaj tesnem stiku, za enkrat ni znakov, da bi prišlo do prenosa tega virusa. Ob tem je še kako pomembno poudariti, da po zdravstvenih ustanovah krožijo tudi številni drugi povzročitelji nalezljivih bolezni, ki povzročajo bolezni dihal, in na tem mestu pozivam vse zdravstvene delavce, da vkolikor imajo znaki okužbe zgornjih dihal, da na delo ne hodijo oziroma se v primeru kontaktov s pacientom ustrezno zaščitijo. Pa da se vrnem nazaj. Zaradi ugotavljanja potencialnih kontaktov zdravnika iz Metlike smo obdelali nekaj manj kot 300 kontaktov, spostavili smo kontakte z vsemi potencialnimi rizičnimi in manj rizičnimi stiki in tudi podali priporočila za konkretne ukrepe v skladu z protokolom. Danes smo prejeli tudi rezultat brisa neposrednega stika te osebe, ki sta bila tudi skupaj na potovanju, in tudi ta oseba je bolna in pozitivna. Na tem mestu želim poudariti, da imamo v Sloveniji še vedno vse stike, ki pridejo vnešene iz tujine. Namreč tudi drugi bolniki, ki smo jih v mestnem času obravnavali, so bili recimo primer bolnika, ki je pripotoval iz Avstrije, že bolan, zbolel tam in bil v stiku z francoskim, nemškim in avstrijskim državljanom. Primer bolnika, ki je pripotoval iz Italije in je po Italiji potoval 14 dni, in tudi vsi ostali, ki so bili v tem času zaznani in o katerih poteka epidemiološka preiskava, prihajajo iz nekega stika tujine, prvenstveno iz Italije. Zaradi vsega navedenega dogajanja smo na Nacionalnem inštitutu presodili, da se stopnja tveganja prenosa okužbe povečuje. In na tem mestu smo predlagali, da se v skladu z 10. členom Zakona o nalezljivih boleznih in pa 39. člena o posebnih ukrepih omeji zbiranje ljudi tam, kjer prihaja do večjega tveganja. To pomeni do preprečevanja oziroma odpovedovanja velikih prireditev. O tem bo več povedala državna sekretarka. Zaradi tega, ker epidemiološka situacija zahteva stalno povečevanje budnosti, menimo, da je potreben tudi sklic Sveta za nacionalno varnost, kjer se vsi resorji dodatno seznanijo z trenutnim stanjem in pa z morebitnimi večjimi, zahtevnejšimi ukrepi, ki jih bo Slovenija morala ali lahko izvajala v prihodnosti. Ta trenutek smo sicer lahko še relativno mirni, ker so vsi primeri bili vnešeni iz tujine, moramo biti pa pri tem izjemno, izjemno pozorni. Če smo pri sebi opazili kakršnekoli znake okužbe zgornjih dihal in če zlasti vemo, da smo pripotovali
pokličimo izbranega zdravnika in pojdimo se potem v skladu z nasvetom izbranega zdravnika in potjo, ki nam jo bo določil, testirati na vstopno točko. Res spoštujmo higieno rok, higieno kašlja. Ne kašljamo kar tako, če kihnemo, kašljamo, zakašljamo v rokav. Če smo bolni, ne obiskujemo občutljivih skupin, ne hodimo v domove za ostarele, kjer je bilo, kot mi je znano, tudi včeraj podana pač omejitev oziroma ne vstop glede na situacijo. Skratka, obnašamo se zlasti samo odgovorno, samo zaščitno in to tako državljani kot tudi zdravstveni delavci, ker na nas zdravstvenih delavcih je, da smo še posebej pozorni, da zaščitimo sebe in da zaščitimo naše zdravnike, da jim bomo lahko čim dlje pomagali. Hvala direktorici NIJZ, zdaj pa državna sekretarka na Ministrstvu za zdravje, ki vodi tudi medresorsko koordinacijo oziroma pač vse potrebne ukrepe na področju omejevanja okužbe z koronavirusom. Izvolite, državna sekretarka. Hvala lepa. V skladu s protokoli, ki se za veliko dinamiko v zadnjih dneh spreminjajo in novo epidemiološko situacijo, se je seveda od včeraj do danes epidemiološko stanje v državi spremenilo. Glede na novi primer, ki je potencialno imel veliko stikov z drugimi ljudmi, smo se dogovorili, da bo danes minister podpisal prepoved večjih prireditev v zaprtih javnih prostorih, ker se nam zdi, da je tveganje zelo visoko in da pravzaprav potencialno lahko pomeni nevarnost za državljane. Posebni ukrepi bodo predvideni tudi za Metliko oziroma regijo, v kateri je prišlo do te zadnje okužbe oziroma ta ni več zadnja, so še nove. Tako da sledimo vsem ukrepom in verjetno se bo dinamika v naslednjih urah in dneh še spremenila. Moram povedati, da so epidemiologi delali vso noč, da so iskali te kontakte, da so pravzaprav raziskovali, kje je kdo bil, kaj se je počel, s kom se je družil, kaj so tesni stiki, kaj so manj rizični kontakti. Tako da pravzaprav vse vire in kadre usmerjamo v to, da definiramo potencialne primere. Moram povedati, da se spreminja tudi to, od začetka smo veliko pozornost posvečali kontaktom. Zdaj se bomo bolj usmerjali verjetno v obolele. Kot ste pa slišali, so ti zboleli, za katere smo predvidevali, da bodo pozitivni, ker so bili vsi tesni kontakti prvega obolelega, pravzaprav negativni, kar pomeni, da še vedno v državi krožijo tudi drugi virusi, ki seveda lahko povzročajo bolezen, tako da vsak prehlad in vsaka temperatura še niso koronavirus. V ukrepih glede Metlike pa bi povedal vodja sektorja za katastrofno medicino. Hvala, gospod Čander, kar naprej, izvolite. Pozdrav, ko ste verjetno seznanjeni, je prišlo v zdravstveni dom Metlika zaradi preko okuženega do določenih premikov, kar pomeni, da dejansko se klinično delo v zdravstveni dom Metlika zaenkrat ne bo izvajalo, kar pomeni, da je zdravstveni dom za nujno medicinsko pomoč tudi zaprt. Nujno medicinska pomoč se bo zagotavljala s pomočjo sosednje enote, to je zdravstveni dom Štrunomlja in pa potrebi tudi zdravstveni doma Novo mesto. Hkrati smo bili tudi v stiku z splošno bolnišnico v Novem mestu, ker smo se tudi dogovorili za protokole, na katerem način se bo pacienti tudi zdravi v tisti svoje regionalne bolnišnici. To pomeni, da za ponedeljkom bomo tudi omejili vse tiste nenujne reševalne prevoze, ki so bili planirani, se pravi, ljudje, ki potrebujejo določene preglede izven regije in se bomo tudi individualno za te zadeve nadalje dogovorili. Hvala za to informacijo, zdaj pa vaše vprašanje. Izvolite. Tjaša, dobro in potere. Jaz bi prosila mogoče gospod Klemant, da malo boljše razdelamo te nove štiri primere. Torej, odkot, s kom so bili v stiku, so vsi uboženi, torej, če malo več poveste za vsak primer posamezno. Ja, torej epidemiološka preiskava, glede na to, da smo se ukvarjali predvsem z tem primerom v najbolj intenzivno v zdravstvenem domu Metlika, pri ostalih bo še potekala vendar. Eden je primer je slovenski državljan, ki je pripotoval iz Italije, potoval je v Italiji približno 14 dni, je bil tudi med drugim v Benetkah.
Potem en primer, kot sem že povedala, gre za rizični stik osebe z zdravstvenega doma Metlika, ki sta bila skupaj, to je neposreden tesni kontakt, ki je bil v vsakem primeru tudi bil prepoznan kot tesni kontakt. Potem, kot eden je slovenski državljan, ki je pravkar pripotoval iz Avstrije, zbolel je že v Avstriji, bi pač se tam združil v marsikom, torej tukaj pač te tesni kontakti bojo v Sloveniji, tisti, s katerimi je prišel v mestu stik, vendar zaenkrat nekih posebnih kontaktov nimamo. Potem imamo pa še enega moškega, ki je pa čez Italijo pripotoval v Španijo in je potoval za družino. Leta nekih bistvenih tesnih stikov do sedaj poznanih podatkov nima. Je pa tako, visoko rizični kontakti so seveda obdelani takoj, dobimo takoj tudi vse ustrezne informacije, vsa ustrezna navodila. Pri nižje rizični veljajo pa splošna priporočila, kot veljajo celotno prebivalstvo. Kako pa so? Torej, ti ljudje so vsi na eni izmed UKC-jev. Ne, mislim, se pravi, so vsi štiri izmed Metlike, sicer ali ste? Ne, ne, ne. Eden izmed Metlike, ne? Dva ste izmed Metlike potem. Se upravičujem. Najprej STA, potem Al Jazeera, potem imamo Pop TV, ne? Gremo STA in na presta. STA je tukaj, ne? Vlasta je Slovenska tiskovna agencija. Mene pa zanima, ali so prepovedane prireditve tudi na prostem, mogoče za gospoda Čandra, pa še zanima me, če bo kdaj in če bo sklican svet za nacionalno varnost. Bo sklican verjetno predvidoma v prihodnjih dneh, tudi naslednje stopnje so predvidene kot ne predvidevamo, da bo se zajezila okužba, mi smo v fazi, ko pričakujemo, da se bo nadaljevala. Kaj bo prvo vprašanje? Na prostem, če bodo omejene. Tako je, zdaj moramo ločiti, zaenkrat bodo v splošno v državi prepovedane prireditve, vse večje prireditve in prireditve v prostorih, jasno bo definirano v sporočilu. Bomo pa svetovali v okolici Metlike oziroma v tem območju, pa nasplošno tudi ne prepoved, da se ljudje sploh ne družijo, da nimajo praznovanj rojstnih dni ali karkoli, zaradi tega, ker nekateri bi recimo lahko bili okuženi, bi okužbo prinesli naprej, tako da bi za nekaj časa odsvetovali, da se ljudje, da imajo tesne stike z drugimi, da se držijo bolj za sebe, da bomo možno delovali. Sem še nekaj vprašal. Če je pod vprašanje? Ja, pod vprašanje. Glede Metlike, ne zdravstvenega doma Metlike, danes smo izvedeli tudi, da mislim, je zaprta zdravstveni dom, ne? Ampak da so zaposlene poslali domov in jih bodo testirali na bris tam čez en teden. Vse te brise izvajamo v skladu za epidemiološko sliko, se pravi, odvisno od tega, kdaj so bili v kontaktu z obolelim. Se pravi, bris, včeraj je že bilo povedano, da takoj potem, ko si ti bil v kontaktu, je bris popolnoma nepotreben. Lahko bi dal lažni rezultat, ker bi oseba bila negativna. To ne pomeni, da čez 4 dni ne bo pozitivna. Zato se ta bris vedno mora vzeti v tistem oknu, ko predvidevamo, da bo že pozitiven, če je bil v stiku. In do takrat se odsvetuje druženje z drugimi in je osamitev. In to je zelo bistveno. Ti brisi ne bi dali nobenih informacij oziroma dali lažne informacije in pacijenti bi mislili, da se lahko prosto gibljajo. Zato je nujno ta osamitev do trenutka, ko verjamemo, da v tej fazi bi pa že izbolel in bi lahko bil bris pozitiv. Hvala, zdaj pa imamo Al Jazeera pa Pop TV. Izvolite, si pridete. Pozdravljam na vaš prvi, Al Jazeera, Balkans. Prvo sem malo bolj natančno govor. Kolegica vprašala, zdaj ne vemo, a so, se pravi, večje prireditve zone prepovedane, niso prepovedane, to je prvo. Glede teh štirih novih primerov. Torej, gre za zdravnika, za njegovo ženo, ki sta bila v Italiji, drži. Za druga dva me zanima, od kje prihajata. Se pravi, to Metlika je tukaj druge. Kakšna je bila pot njuna? Torej, morate vedeti, da sta bila ta dva bolnika šele sprejeta in da prvi podatek, odkot sta prišla, glede na rizičnost. Vsi ostali epidemiološki podatki seveda sledijo, ker morate vedeti, da ko bolnik je sprejet, so najprej pri njemu najbolj pomembne klinične preiskave oziroma njegova obdelava, preden lahko epidemiolog pristopi in dobi dobre odgovore.
Tako da razen tega, odkud so prišli ta trenutek še na razpolaganje? Ne, nisem sprašal, odkud so prišli. Sprašujem, kje so doma. Se pravi, za zdravnika vemo, da je delal v Metliki. Ne? Se pravi, bil je z osebo skupaj v Italiji, ki je verjetno tudi potem od tam. Ne? Kje sta te novi dve osebi? Ljubljana, Murska Sobota, Kranj, Obala. Podatek imam, iz katerega dela so nam bili sporočeni podatki. Eden je bil iz Maribora in eden je bil iz Ljubljana. Maribor, Ljubljana, Metlika, torej, ne? Ja. Te štiri. Hvala, imamo naprej. Je že vprašanje? Želeli ste natančen podatek. Ta trenutek sklep še ni oblikovan, zato končnih podatkov nimam. Predvidoma bodo prepovedane večje prireditve, določeno v številu ljudi in takoj, ko bo to storjeno, bo tudi objavljeno na spletni strani. Še danes seveda pripravlja se sklep in ne morem govoriti, ker pravzaprav smo čakali tudi na izvide teh brisov, ki smo jih pravkar prejeli, zaradi tega, ker je to bistveno zelo pomembno za nadaljnje ukrepe. Se pravi, rekli ste, za notranje je to definitivno, za zunanje pa še ni. Pa še vedno za večje. To ne pomeni, da zdaj prepovedujemo 10 ljudi v skupini. Pa razumete? Ja. Gre za večje prireditve in bo definirano tako, da bo jasno, kdo mora kaj odpovedati. Hvala, pa te vedno. Ja, meni se pa spočanje, koliko časa predvidevate, da bo zdravstveni dom v Metliki zaprt, kaj zdaj to pravzaprav pomeni, kje bojo ti njihovi delavci, bodo doma čakali, če se jim razvijajo kakšni simptomi, pa zanima me, kje so ti bolniki, a so vsi na infekcijski v Ljubljani, ta novi, a ta novi samo, ja. A so v Ljubljani ali so druge, hvala. Mogoče najprej na zadnje vprašanje odgovor, vsi bolniki se zdravijo na infekcijske klinike Ljubljana in pa v Univerzitetnem kliničnem centru Maribor na infekcijskem oddelku. Skoraj vsi bolniki, ki se ta trenutek nazdravljajo. Kar se tiče zdravstvenega doma Metlike, je dejansko zdravstveni dom objekt v nekem konceptu zaprt, kar pomeni, napravlja se trenutno nobena dejavnost. V tem času bi se tako ali tako čez vikend opravila nujna medicinska pomoč, katero vemo, da zdaj pokriva zdravstveni dom Črnomelj in pa rekel zdravstveni dom oziroma urgentni center splošne bolnice Novo mesto. V ponedeljek bo v zdravstvenem domu vzpostavljen skladno za tem, kateri delavci bodo lahko prišli na delo. Vzpostavljena je predvsem takovana triažna točka, kjer bomo definirali tiste nujne dejavnosti, nujne zdravstvene storitve, ki so normalno potrebne za prebivalce. In se bo tudi v omenjem vsego te zadeve tudi v tem delu izvajali, kar pomeni, da bo se izvajalo klinično delo, pregledo bolnika, ampak se bo izvajali vse tiste ostale naloge, katere pač so mene potrebne za funkcioniranje. Koliko časa omenite, da bo? To pa je skladno z epidemiološko situacijo in takrat, ko bo dejansko možnost, se bo takoj spostavil nazaj, rekel, sistem normalne 24-urne nujne medicinske pomoči. To pa na zaenkrat ne moremo naprej predvidevati. Hvala, imamo televizijo Slovenija, naprej. Slovenija. Danes se je oglasil tudi varuh človekovih pravic. Dejal je, da potrebujemo verjetno strategijo, kako preprečiti stigmatizacijo bolnikov oziroma morebitnih bolnikov in če do nje pride, kaj storiti. Zelo veliko stigmatizacijo smo se ukvarjali na začetku in v prvih primerih. Predvidevam pa, ko bo število okužb večje, da bo pravzaprav tega tudi manj. Kot vidimo, je veliko okužb blagih in glede na ravnanje ljudi bi pravzaprav rekla, da smo mogoče to fazo prešli, srčno upam. Smo pa pravzaprav na to upozorili vse inštitucije, kjer bi se to lahko zgodilo, oziroma smo na to upozarjali, tako da mislim, da smo, si želim, da do tega več ne bo prihajalo. Pravzaprav, ko sem malo poizvedovala, se mi je zdelo, da nekateri ljudje pravzaprav ne čutijo prav nobenega strahu, ampak res prav nobenega, celo se mi zdi, da bi kar rili v nevarnost, tako da upam, da do tega ne bo prihajalo. Hvala. Vsi bomo sprejevali ukrepe, ki bodo potrebni. Radio Slovenija, naslednje. Pozdravljeni, Maja Delša, Radio Slovenija. Ena detekcija s terena, imam vprašanje iz Maribora, se kaj dogaja v zdravstvenem domu Slovenska Bistrica? Ker tam so menda dejali, da so neki posebni ukrepi, šlo naj bi za samo okužbe, tako da so pacijenti obvestili naš medij. Hvala.
Ta trenutek nimam podatka, vkoliko se pa karkoli dogaja, bo pa podatek v kratkem prišel. Morate vedeti, da se nekatera področja še vedno intenzivno ukvarjajo z povečanim številom okužb dihal in če nekje zaznajo povečano število okužb dihal, so pravzaprav ukrepi popolnoma enaki, kot če bi šlo za tudi virusno okužbo s COVID-19, ker v obeh primerih gre za enak način preprečevanja, za enake nasvete in tudi za precej podobne protokole. Izboljšek, sem da vam naprej pokteli, ne? Ja, prav. Ja, jaz imam zdaj eno vprašanje še glede spet teh vseh bolnikov, glede njihovega zdravstvenega stanja, kako pravzaprav so, so vsi večinoma z blažjimi potekli bolezni ali kjer je od njih hujše. Potem imam pa še v bistvu vprašanje glede Maribora. Zdaj, mogoče, da se še enkrat razjasni, koliko je bilo zdaj vseh teh testiranj in včeraj in danes, kakšni so rezultati. Jaz zdaj jasno, sta bila oba skupaj v Italiji, je bil samo eden v Italiji. Pa zadnje vprašanje je v bistvu glede na priporočila NIJZ, da testiranje, izolacija ni potrebno, dokler ni simptomov, sta ta farmacevt in zdravnica ravnala pravilno, ko sta prišla v službo, bi jim svetovali drugače, če bi obvestila, da sta bila v Italiji kljub temu, da nista imela simptomov, oziroma bo za zdravstvene delovce zdaj veljala kakšna izjema, kakšni dodatni ukrepi, ker vidimo, da je pravzaprav zdravstvo ta res problemne. Hvala za vprašanje. Po naših podatkih so vsi, ki so hospitalizirani in tak je bil tudi načrt, da prve bolnike vse hospitaliziramo, kljub temu, da v normalnih okoliščinah ti pacienti ne bi bili v bolnišnici, ampak bi se zdravili doma, da so vsi stabilni v stanju in se nobeden zdravi zaradi ključnice ali kritičnega stanja. Za epidemiološke podatke, to, kar sprašujete, bom vprašala kolegico iz Nacionalnega inštituta, če morda ve, meni to ni znano, kot sem pa že dejala, je pravzaprav ta podatek imamo, da vsi, ki so prišli, so pravzaprav deimportirani. Teh 12, to je danes epidemiološka služba povedala, da vseh teh 12 primerov je še vedno povezanih s temi, ki so prišli v državo, se pravi, ali je tesen stik, ali je celo bil v tujini. Konkretnega podatka doma je bolj... Torej, v dopoldanskem času smo prejeli podatke o nekih 70 testiranj in do tedaj razen teh 12 nismo prejeli nobenega podatka o kakršnemkoli drugem pozitivnem. To pomeni, da so zelo veliko verjetnosti negativni, ampak točnega podatka še nimam. Morate vedeti, da so laboratoriji dobesedno zasuti z razno raznimi željami in pa tudi primeri, ki potrebujejo testiranje, zaradi tega se tudi pripad rezultatov nam je nekoliko upočasnil, ker je pač ogromno dela v zadnjih dneh zaradi te specifične situacije, tako v Mariboru, v zdravstvenem sistemu, kot tudi v Metliki. In seveda se najbolj vsi strinjamo, da je tisto, kar je morda res lahko tvegano, da ima prednost pri testiranju. Okoli 100 testiranih v Mariboru, je to drži ali je bilo kaj dodatno, bodo kakšna nova testiranja, tudi v ponedeljek je bilo rečeno, pa še mogoče tisto vprašanje, ne, če sta ravnala pravilno ali če bojo kakšni dodatni ukrepi. Torej, kot sem rekla, smo številko 70 in za nikogar od teh ni bilo javljeno, da bi bil v tem času prepoznan oziroma diagnosticiran kot pozitiven. Sicer pa odgovor na vaše vprašanje, da ne glede na to, da sta zdravstvena delavca pripotovala iz tujine posebnih omejitev, vkoliko imata, sta zdrava, torej ne kašljata, ne kihata, seveda ni. Seveda smo videli tukaj težavo, ki se nam je zgodila v zdravstvenem domu Metlika, zato sem rekla, da vsi se moramo obnašati posebej odgovorno, še posebej, če smo zdravstveni delavci. Pri čemer pa seveda zdravstveni delavec na delovnem mestu, ko je, ima možnost, da če bi slučajno zbolel, ker se nam zgodi, da zbolimo tudi na delovnem mestu, da se takoj zaščiti, uporabi zaščitno masko, s katerim ne ščiti, ne raztrosi povzročiteljev v okolici, si umiva in razkužuje roke. Torej, tudi če bi se nam slučajno zgodilo, da bi nam nekdo zbolel na delovnem mestu, ima zdravstveni delavec vse možnosti, da takoj prepreči prenos povzročitelja v okolico. Hvala, zdaj imamo še te, izvolite. Ja. Spet na Metliko, tam je sicer ta zdravnik delal tudi v domu starejših občanov. Rekli so mi, da ti starejši občani, ki so v tem domu, niso testirani. Bil je v stiku z 12 oziroma še iz oddelka za demenco skupaj. Nameravate te tudi testirati ali zaenkrat ne? Pa mogoče sem jaz spustila podatek, koliko je torej vseh skupaj bilo testirani iz Metlike. Torej, oskrbovanci doma za ostarele niso bili testirani.
so pa seveda prejeli natančna navodila, da je vsak osamljen v svoji sobi. Dom za starejše je tako in tako zaprt za obiskovalce že odprej. Testiranje, kot je že nekajkrat povedano, se mora izvesti ravno v pravem času. To pomeni, da mora od tistega stika z potencijalno okuženo osebo, pa do takrat, ko nekdo lahko sploh že kaže oziroma ima prisoten virus, ki ga dobimo v blisu, mora min nekaj časa. In testiranje oseb, ki nima niti še ne kliničnih znakov, res ni smiselno, ker smo na ta način trenutek lahko nekako lažno varni, da je testiranje negativno in zato je tako pomemben ta čas, inkubacija, da nekoga spremljamo in je v tem času res v vseh zaščitnih ukrepih in se ga seveda testira takrat, ko zboli oziroma kaže neke znake akutne okužbe dihal. Na ta način večinoma ravnajo tudi evropske države in prav včeraj smo prejeli tudi priporočilo od Centra za nadzor bolezni oziroma je bilo objavljeno, da je treba izjemno paziti, kako se jemlje brise, kdaj se jemlje brise, komu se jemlje brise, ker praktično večina laboratorijev se potem začne s časoma srečevati za pomankanjem in kapacitet in materijala, v kolikor se briso res ne jemlje tistim, ki jih res potrebujejo. Še koliko je vse potrebno? Torej vseh testiranih ta trenutek, testirani so bili zdravstveni delavci za teh 6 obolelih, plus še 3 kontakti, plus mislim, da še 12. Ampak ta številka ni 100%. Preverimo in sporočimo. Hvala lepa. TV Slovenija, Al Jazeera, potem pa STA. Ne? Kdaj lahko pričakujemo sklep o omejevanju združevanja oziroma druženja ljudi? En velik dogodek, v bistvu imamo že danes večer, to je koncert Počelja. In še, kaj bo to omejitve druženja, kaj bo to pomenilo za recimo velike športne prireditve, kot je naprimer Planica, ki ste jih ukratko? Mi smo povedali že, da smo se z prireditelji Planice pogovarjali in imeli ste različne scenarije in smo tudi predvideli, da bi prireditev lahko potekala brez gledalcev. Vidite, da se dinamika spreminja ne samo iz dneva v dan, tudi iz ure v uro, zato vam ta trenutek, kakšen vam napoved, ne morem reči. Sklep se pripravlja, mi smo imeli zdaj nekrizni štab in sklep se pripravi in bo izdefinirano in v naslednjih urah bo sigurno pripravljen. Kar se tiče Počelja, smo pa mi danes že organizatorje obvestili, preden smo prišli sem, govorili smo tudi županom, skratka so seznanjeni, da bo koncert predstavljen. Hvala. Al Jazeera, izvolite. Zanima me čisto konkretno, kaj pomeni to za prebivalce Metlike, morda kdo gleda to, da na ta prenos se pravi, kaj to pomeni, da se zadržujejo doma, ne, kaj konkretno to pomeni. Pa druga zadeva, gospod zdravnik iz zdravstvenega doma Metlika, ki je bil na rizično območju v Italiji, se pravi, on je ravnal v skladu z navodili, ki jih imajo zdravstveni delavci, ali ne, ko se je vrnil v Slovenijo. Torej, za prebivalce Metlike, razen tiste, ki so bili že prepoznani kot kontakti, ta trenutek to ne pomeni še nič posebnega, razen da se jim je zdravstvena oskrba na samem področju nekoliko zmanjšala zaradi tega, ker večina zdravstvenega doma razen te kontaktne točke ne deluje, ker je bilo pač toliko zdravstvenih delavcev v kontaktu. Tisti ljudje, ki so bili pač prepoznani kot ožji stik, seveda, oziroma tisti ljudje, ki so bili kot manj ožji stik prepoznani, morajo pač upoštevati navodila, ki so jih prijeli. Ožji kontakti so doma, medtem ko tisti, ki so bili pa bolj širši kontakti, tisti, oziroma kjer je bilo tveganje manjše, tisti pa se samo samo opazujejo in v primeru kakršnihkoli kliničnih znakov se tudi enako, da vsi ostali prebivalci poiščejo pomoč zdravnika preko telefona, ki bo potem usmeril dalje.
V bistvu sem sprašal, da nam tiste besede državna sekretarka, če bom poslal. Absolutno. Takole bomo rekli, vsak posameznik ne posebej, glede na to splošno odsvetovanje javnih prireditev, seveda smatramo, da je to še posebej tvegano v področju metlike, kjer je pač morda so bili kontakti, ki se bodo kasneje lahko izkazali, da so pozitivni in v ta namen, seveda ne vsak posameznik presodi, ali bo obiskal babico pri sosedu, ali bo imel rojski dan in povabil veliko drugih ljudi, skratka, tukaj računamo na ljudi, da bojo odgovorno ravnali in morda ta trenutek, dokler vsega ne popišemo, vsega ne testiramo, morda nekaj dni tedno, da je primerno, da odpovedujejo stvari in da malo počakajo. Hvala, imamo še vladno. Nisem dobil odgovora na drugo vprašanje. Glede zdravstvenega delavca, ki se je vrnil v Metliko, če je ravnal v skladu z navodili, ki veljajo za zdravstveno osebje, nahajal se je na rizičnem območju v Italiji, vrnil se je v Metliko. Po podatkih, ki sem jih jaz dobila od epidemiološke službe, je zdravnik v trenutku, ko je pri sebi opazil temperaturo, prenehal z delom. Je pa res, da se je pred tem že slabo počutil. Moram pa povedati, da zdravstveni delavci velikokrat, tudi s poškodbami, drugimi bolezenskimi znaki, seveda grejo na delo, ker sicer drug delavec to mora upraviti in verjetno ni prepoznal te bolezni, ker ni imel temperaturo. V trenutku, ko je zbolel, se pa umaknil z delovnega mesta in ravno skladno s protokolom, poklicali svojega zdravnika, vzima tudi eno stopno točko in bil testiran. Hvala, še zadnje vprašanje, STA. Zdaj v San Francisco je zasirana križarka z več kot 3000 potniki. 21 je okuženih s koronavirusom. Ali imate mogoče prišen podatek, če so tam tudi Slovenci? Naj še omenim, da je lastnik ladje isti kot Diamond Princessa. Zdaj bodo odpeljali vse na testiranje. Še eno vprašanje bi imela, zakaj ne tiskate kakšno zgibanko z informacijami o koronavirusu in razpošljate vsem prebivalcem, tako da se izognejo stigmatizaciji in tako naprej. Hvala za to vprašanje. Po podatkih zdaj iz sistema zgodnjega obveščanja, teh podatkov še nismo prejeli, da bi bili na ladji, ki je zasidrana Slovenci. Vidimo pa, da so ladje čez ocean postale pravi inkubatorji, bojišče teh bolezni, ker tam so ljudje res zelo tesno skupaj. Prihajajo res na meter, manj kot meter blizu in je torej prenos virusa, na katerega še niso odporni, se z njim še niso srečali, torej bistveno lažje. Drugo vprašanje pa bilo... Zgibanka. Hvala. Torej, pobudo za pripravo zgibanke, ki bi jo dobili predvsem tisti, ki ne surfajo toliko po interneti, Facebookih, Instagrami, smo že prejeli in mislim, da bo država pristopila temu čim prej, ker je jasno, da moramo vse prebivalstvo glede na to, kakšnih medij najraje dostopa opremiti z materialom, ki ga razume. Ta trenutek smo poskrbeli za to, da se obvestila o umivanju rok, o ravnanju, o kihanju, namestijo vse posod, kjer smo pričakovali, da se ljudje več gibljajo, ampak da, tudi zdolženka bo spodilo. Čim prej. Hvala lepa za vaše sodelovanje, tudi za zelo pomembne predloge. Toliko za danes oziroma za zdaj. Vsem vas proti tekoče obveščamo, tako da ostajamo v komunikaciji. Hvala sogovornikom in gremo naprej na delo. Hvala.